Kaj se zgodi, ko nam določena oseba reče ne? Kako lahko slišimo ne z drugega zornega kota, kot zgolj, da se potem zaklenemo v naš način razmišljanja, da je potem z nami nekaj narobe ali pa z njimi nekaj narobe, da smo mi slabi, da smo nam nesposobni? Kako lahko v bistvu se izognemo temu moralističnemu načinu razmišljanja, ko nam nekdo reče ne? Ideja je to, da se v bistvu z vsakim ne se skriva ja. Ko nam neka oseba reče ne, nam reče ne zaradi tega, ker določene njihove potrebe v tej konstelaciji odnosa ali pa v tem načinu sodelovanja niso podprte ali pa jih je mogoče strah, da ne bodo slišane, da ne bodo podprte. Se pravi, on s tem, ko rečejo nam ne, on v bistvu rečejo ja določenim drugim svojim potrebam. Mi se to kot poslušalci oziroma ko smo v odnosu, se lahko naučimo poslušati, kaj je tisti ja za tem nejem, ki nam ga ta oseba izreče. Se pravi, katere te potrebe niso slišane in nam zaradi tega druga oseba reče ne. Katere potrebe skušajo oni zaščititi s tem, ko nam rečejo ne. In ko posluhnemo tem potrebam, jaz mislim, da se poveča možnost, da se potem odnos spremeni, da imamo lahko več stika oziroma imamo vsaj lahko več enega razumevanja.